Que frumos ai, meneu! Časi čepic zuhli. V tistih časih, ko so se nosile čepice zuhli, so bile hude zime, ali obratno. Če so bile hude zime, so se nosile čepice zuhli. Takrat je pohajal po svetu ciganček Žarko s svojim skuštranim in sladkosnednim medvedom Markom, ki je imel rad dobro papo. Svet je bil še nov in ljudje so še verjeli v pravljice. V tistih časih se je še učitelj bal strahov. In če je zvečer kdo zaslišal kakšen ropot, jo je jadrno odkuril v nasprotno smer. Slušaj me ti, kosmatinec. Se misliš kar naprej praskat? Se nobena mamica ne bo pustila otrok, da bi se s tabo igrali. Deno, zapomni si, da sem jaz zmeraj in povsod priljubljen. Medtem se je stemnilo in ciganček Žarko reče medvedku Marku. Prenočevat greva tjale v kovačnico. Tam se bo spalo, tu boš užival. Marko, veš kaj, pojdi varaj v gozdiček, se čisto zraven, pojdi varaj tjo. Ciganček pa da ne in ne. Kako lepo toplo je pri vas. Dovolite nama, da nocoj tukaj prespiva. Medvedek bi sicer raje šel gost, meni pa bi tam ušesa primrzdila. Veš kaj, zaradi tebe grem jaz tudi raje v kovačnico. Kovač ne reče nobene. In tako se je zgodilo. Pri priči je bilo vse urejeno. Kdor se rad smeje, ne misli slabo. Sta pa res posrečena. Kaj pa? Bolhe? Bolh nimaš? Bolhe? Odkot neki ne bi medvedje imeli bolhe? Jaj, se jih je mogoče celo prešteti, za vsako dlako sedi ena. Kovačica. To ni nič, to so... Samo moje pegice. Jaz imam dobre oči in to, kar vidite, niso bolhe. To so take kožne pikice, nekakšne snežinke z nogicami. In od tistega trenutka naprej postareta z Liziko velika zaveznika. Veš kaj, Medo, Marko, ostani pri nas, jaz te imam rada. No, no, kar naj bo. Kar ostanite, ampak ne v hiši. Spita lahko v kovačnici.
са повечеряли и хайт у постелио. Медо Марко е бил не за сила в сит. Жарко, имаше кай за подзуб, ще съм млачен. Я, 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 смирай, пожраш най-боже косе и не дам. Ти не чешър вече. Zdaj pa res skrajni čas, da začnem strahom čurkljem. Ali veš, kdo je ta čurkl? To je medvedi strah. Ima glavo kot sršen, namesto krempljev žela, kožuh pa sajast. In če kdo poreden, tako kot zdaj le ti, je najboljše priklicati čurkla kar takole. Špile preko žile, žile preko špile, cimpr, campr, bum. Žarko moj, vame sega nekakšna čudna tesnoba, ti si izmišljaš vse mogoče in nemogoče. In če si majhen medvedek, te potem kam nekam strah. Že dobro, ampak zdaj moraš pa res zaspat. In še nekaj, še majhna čarovnija. Cimpr, campr in strahu ni več. Ja, kar mislita si, da meni več, kar mislita si. Ja, pa meni da ne misliš, da boš z nama kar prenočeval? Ja, jaz bom z vama prenočeval. Želim biti pri vaju in želim hoditi z vama po svetu in nikoli vaju ne bom zapustil, kjerkoli že bosta. To ni kar tako, da si nekoga izmisliš, potem te pa več ne briga. In strah čurkl si potegne meda Marka k nogam in vsi lepo zaspijo in spijo kot pauhi.